Švica je ravno kar po zaključku te obravnave dejala, da ne računa, da bi se obravnave odvijale dan za dnem, ampak enkrat na teden, se pravi, boste lahko spremljali tako televizijsko nadaljevanko. Jaz sem sicer naročil odvetniku, naj ne naredi prav nič v zvezi z postopkom, kar bi kakorkoli zavlačevalo obravnavo, vendar pa gre za neke osnovne pogoje, ki morajo biti zagotovljeni, da se lahko kaj slišimo in tukaj ti pogoji niso zagotovljeni. Odpirajo se podobno vprašanje kot pred 23 leti na vojaškem sodišču, se pravi primernost prostora za sojenje, primernost prostora za spremljanje strani javnosti, neustrezni pogoji za odvetnike, spisi v tujem jeziku, neprevedeni, ponovno se odpira vprašanje, v kakšnem jeziku sodijo slovenska sodišča in odpira se vprašanje, po kateri zakonodaji se lahko pridobivajo dokazi, ki jih slovenska sodišča uporabljajo. Tukaj gre za neko očitno nasprotje z ustavo, ampak to, vsaj kar se mene tiče, ni ključen problem. Ključen problem v zvezi z tožnim predlogom proti meni je, da mi vsebinsko ne dopušča branje. Jaz naj bi neugotovljenega dne na neugotovljenem kraju, na neugotovljen način dobil ne nagrado, kot zdaj pišete, ampak obljubo nagrado. Jaz pravzaprav ne morem dokazati, kje sem bil neugotovljenega dne na nekem neugotovljenem kraju, ki sploh ne morem braniti. Tako da je ta obtožni predlog popolna farsa in popolna absurd. Tako da tudi tisti, ki so ga vložili, seveda ne računajo, da bodo to zadevo pred sodiščem dobili ali pa da bi jo so obsojen. Računajo pa na to, da bo to dolgo trajalo, da bo vsak ponedeljek tukaj 50 kamer, kot jih je danes, da bodo slike mene in ostalih, ki sedimo na zatožnih klopih, pač pripravljale slovensko javnost in da bo to imelo nek učinek. Poleg tega pa mi to jemlje čas. Jaz imam veliko dela in vsak ponedeljek se da tukaj pomeni, da imajo moji politični tekmeci veliko prednost v tem času, ko je koalicija razpadla. In tudi to, da se je sodnica odločila, da skliče oziroma začne to sago ravno zdaj, je zelo nenavadno, kajti kot veste smo vsi zahtevali, da se to sojenje odvija prednost. So zato zakonski razlogi. To zakonito zahtevo mojega odvetnika je sodnica zavrnila. Potem pa je včasih, ko je odločitno, da je koalicija razpadla, vseeno sklicala obravnavo. Naenkrat je skratka začutila potrebo po prednostnem sojenju, čeprav stvar ni prišla na vrsto po sodnem redu, kot je na tem sodišču. In naslednja stvar, ki kaže na to, da se trudijo zavlačevati, je dejstvo, da so v ta paket vključili gospoda Wolfa, ki je v Kanadi in v slabem zdravstvenem stanju. Niso pa vključili gospoda Cekuto, ki je očitno edini iz Slovenije, ki je tukaj res dobil denar, vendar pa proti njemu postopek na sodišču še ne poteka. Gospod Wolf je danes manjkal, za naslednjič se ne ve, kdo prišel. Sodnica ga ni izločila iz obravnave, zaradi tega se sploh danes ni začela. Čeprav bi lahko kadarkoli zaslišan vsaj kot priča, naenkrat bo že prišel. Tako da je vse kaže na to, da je velik interes, da se ta saga vleče čim dlje, da nam zame čim več časa in da se v tem času omogoča čim več medijskih manipulacij.